Torej, volitve 24. aprila predsednik republike bo danes spisal in z njim pravzaprav, kaj pričakujete vi od celotne kampanje, kaj si želite za stranko SNS? Volitve bodo zelo pestre, mislim, da bodo tudi precej umazane, pa ne toliko, da bi kdo komu metal polena pod noge, kot to, da bojo ven prišle razne svinjarije. Spraševalo se bo, odkot nekaterim lahko 45 tisoč evrov mesečne plače, medtem ko drugi slabo živijo. V državnih podjetjih se je jemalo, kradlo in tlačilo svoje žepe ogromno. Tudi to bo verjetno prišlo ven. Odprlo se bo vprašanje tudi tistih iranske milijarde, ki je zginila neznano kam, predvsem provizije. Drugače pa mislim, da kaj posebnega, da ne bo drugače, kot je bilo v bistvu v zadnjem mandatu. Slovenska nacionalna stranka bo prišla noter v parlament. Upamo, da bomo imeli še kaj več poslancev, ne samo 4. Naredili bomo vse. Navkljub temu, da nam, bi rekel, levi mediji ne dovolijo vstopati v medijski prostor, da nas bremzajo, da no, zdaj mogoče na RTV Slovenije malo manj, ampak bil je spisek, na katerem sem bil jaz zelo pri vrhu, da se mene ne sme prikazovati na noben način. Verjetno ta spisek še ostaja pri kakšnih drugih medijskih hišah, ampak tudi to bomo preskočili. Te merjenja javnega mnenja so v bistvu ne merjenje, ampak ustvarjanje javnega mnenja, kar je pa v bistvu skregano z vso demokratičnostjo. Določene medijske hiše oziroma ti, ki delajo meritve javnega mnenja, so v bistvu po razmišljanju enake kakšnim stalinskim metodam ali pa še kakšnim nacističnim metodam, kajti oni so imeli izredno izdelano to, da so celo iz fotografij brisali kakšne osebe, pri nas tako daleč ne gredo, ampak gredo pa tako daleč, da brišejo pozicije določenih političnih strank na teh meritvah. Koliko denarja boste namenili za kampanjo in pa imate kandidate v vseh pokrajih? Kandidate imamo v vseh pokrajih, sem pa tja se bo kakšen kandidat ponavljal v več okrajih. Recimo jaz bom kandidiral v Slovenski Bistrici in v Slovenskih Konicah. Morda bo še tudi kakšen drug kandidat v dveh okrajih. Imamo Slovenijo pokrito, seveda pa, če kakšnega zamenjamo zadnji trenutek, če dobimo kakšnega boljšega kandidata. Drugače pa denarja bomo poskušali porabiti čim manj. Mi ne bomo zadolženi, tako kot socialni demokrati, ki že nekaj let skoraj milijon evrov dolgujejo, pa nikomor nič. Mi nismo nikoli ostali nikomor dolžni, bomo pa videli, ali bomo vzeli kredit ali ne. Poskušali bomo pa z minimalnimi stroški dobiti najboljši izplen. Hvala lepa.